Fani Hausman, Ljuba Prener, Jula Molnar, Alma Sodnik. So vam ta imena kaj znana? Ja, komu morda že, ampak upam si trditi, da mnogi ne vedo, kako pomembne so bile te ženske za našo zgodovino. Njihove in mnoge druge zgodbe lahko prebirate v tej knjigi, tako kot Erik in Jasna. Erik, moram reči, da me je presenetilo, da ko sem prebirala knjigo Nepozabne, kar nekaj zgodb nisem poznala. Je bilo pri tebi podobno? Ja, pri meni je bilo enako, saj sem poznal samo dve. O Ivani Kobilici sem se učil pri zgodovini, bral sem pa v Evgeniji Šumi. No, zdaj sva to nadoknadila, prebrala sva namreč kar 50 avtobiografij in meni se je zdela zelo zanimiva, na primer, zgodba o Zori Janžekovič, ki je bila zdravnica kirurginja, izumila je še danes svetovno znano metodo za zdravljanje globokih opeklin. Katere so se tebi vtisnile v spomin? Jaz sem si najbolj zapomnil Kristine Gorišek Novaković, ki je bila prva pilotka na Balkanu. Najbolj me pa navdušilo to, da se je sploh odločila za smer letalstva. Zanimivo je bila pa tudi Zofka Kveder, ker je z zelo veliko finančnimi težavami ter nerazumevajočimi starši še zmeraj uspela s pisateljstvom. Ja, vsaka zgodba je po svojem izjemna. Poleg tega, da je tukaj veliko avtobiografij, pa je to bogata zakladnica zgodovine 19. in 20. stoletja, kaj ne? Ja, seveda, to je čas prve in druge svetovne vojne, čas fenimizma, komunizma, čas Jožeta Plečnika, Bratov vrat, ki ste izumila prvi letalo na motorni pogon. In se tudi iz avtobiografije o zgodovini lahko veliko naučimo. Sicer pa tako, kot so raznolike teme, je tudi raznoliko avtorstvo. Knjigo je ustvarjalo kar 30 žensk, pobudnica pa je bila Veronika Tašner, ki je sedaj tukaj na sredini med nama. Živjo, Veronika, kako in zakaj je pravzaprav nastala ta knjiga? Zdravo, zelo me veseli, da danes govorite o knjigi Nepozabne. Nastala je prav zato, ker smo mnoge avtorice zgodb o nepozabnih ženskah našega prostora, ki se profesionalno ukvarjamo s vprašanjem enakosti spolov, ugotavljale, da kljub pozitivnim premikom v sodobnih družbah, ko gre za položaj žensk, še zmeraj ne vemo dovolj oziroma vemo premalo o pomembnih ženskah našega prostora. Zato smo združile moči različne posameznice, profesorice, raziskovalke, pridružile so se nam nekatere znane publicistke, ker se je izkazalo, da smo o taki knjigi, namenjeni pomembnim ženskam, sanjale mnoge. Hvala lepa, Veronika, se strinjam in hvala tudi tebi, Erik, da si se poglobil še v drugo polovico zgodovine. Če želite tudi vi imeti celotno sliko in morda bolje razumeti položaj vaše mame, hčere, babice ali sestre, danes potem predlagam, da se spomnite na knjigo Nepozabne. Hvala, Jasna. Naj pa vas jaz po tej predstavitvi knjige vprašam naslednje vprašanje. Jasna in Erik sta odkrila več znanih biografij. Ena izmed omenjenih žensk je bila uspešna predvsem na enem od kulturnih področij. Na katerem? A. Pesnenje, B. Pisanje, C. Glasba ali D. Ples? B. Pisanje. Oboji ste odgovorili B. Osnovna šola Naklo, vi ste tudi stavili svojega brihtolina na tale odgovor. Ja. Erik je omenil, da se mu je zdela zanimiva Zofka Kveder, ki je kljub številnim oviram uspela kot pisateljica. Pravilen je torej odgovor B. Čestitke!